Lepo pozdravljeni v oddaji Čista umetnost ptujske televizije PTV. V sklopu festivala ArtStays v galeriji mesta Ptuj razstavljajo svoja dela znani domači in mednarodni umetniki. Razstava se imenuje Prostor. Kustosa razstave Prostor ali The Space v galeriji mesta Ptuj sta Marika Vikari in Jernej Forbici. Gre za osrednjo razstavo festivala sodobne umetnosti ArtStays 2024. Ki predstavlja nekako več pogledov seveda na prostor. Tudi različno je medijsko zelo zastopana, imamo video dela, imamo interaktivne projekte, prostorske inštalacije in tudi nekaj zgodovinski del. Nekako poskuša ponuditi vse poglede na prostor, ki smo si sami kot kustosi nekako zamislili. Povabljeni umetniki se predstavljajo v odprtem okolju, kjer mobilnost, meta, racionalnost, vizualna fikcija, dimenzije, procesi širjenja in ravnotežja ponujajo razmišljanja o naravi prostora, spremembi in refleksiji človeka. Prostor je nekaj, kar je, bi lahko rekli, zelo enostavno na prvi pogled, vendar to, kar vidimo tukaj, je seveda nek čisto oseben pristop vsakega umetnika. Zelo subjektivno pristopajo na različne načine, tudi lahko rekli generacijsko, se recimo Vinko Tušek je že starosta oziroma je že preminil pred dolgimi leti, ampak recimo to, da je on bil nek začetnik teh prostorskih intervencij. Zdaj seveda razstava ponuja različne nagovore, ki jih umetniki ponujajo skozi neko svojo percepcijo, ki pa je seveda materializirana na različne načine, tako v kiparstvo, v slikarstvo, v video, v fotografiji. Poseben del razstave so dimenzije, v katerem so Natalija Erčrnčec, Nina Šulin, Junes Helen v svojem projektu združile tri dele. Instalacija nastane v bistvu v srečevanju treh različnih nivojev. En je nitni, se pravi linijski, en je telesni, se pravi okrogli, en je pa v bistvu nevizualen glasbeni. Predlani je instalacija bila razstavljena v sodnem stolpu v Mariboru, sedaj pa je na ogled na Ptuju. V vsakem prostoru nastane nova instalacija. Isti elementi so uporabljeni, ampak vedno čist druga stvar pride ven. Sporočilo instalacije je pa v bistvu na nek način sprejemanje prostora, kadar mu odzamemo neko komponento. V našem primeru vzamemo svetlobo, naravno svetlobo, vzamemo samo črno luč, se pravi UV luč in kaj se v tem spremeni. In v bistvu ti elementi, ki svetijo, rekonstruirajo, reorganizirajo, na novo pojmujejo svet, ki se nam odpre. Razstava Prostor je bila na otvoritvi odlično obiskana. V galeriji mesta Ptuj vas sedaj čaka zanimivo potovanje, na katerem se dela v medsebojnem stiku na novo definirajo. Eden vrhuncev letošnjega festivala ArtStays je razstava Kamuflaža. Pod to razstavo se podpisuje priznana slovenska umetnica Duša Jesih. V Miheličevi galeriji na Ptuju se obiskovalci lahko potopijo v fascinantni svet umetnice Duše Jesih, kjer se meje med realnim in iluzornim zabrišejo. Razstava Kamuflaža ni le predstavitev slik, ampak celostna izkušnja, ki prepleta umetnost s prostorom in vabi k aktivnemu sodelovanju. Sporočilo naslova je to naše brzovozno prehajanje iz enega časa v novi čas, v te hitre medije, v umetno inteligenco, kam brzi ta vlak, kak je to zdaj mogoče, ali je to naš sovražnik, ali je to naše orodje, da nadaljujemo v tej smeri. Tu nekje leži odgovor. Jesihova mojstrsko uporablja geometrijske oblike, barve in teksture, ki se prelivajo v galerijski prostor in ustvarjajo iluzijo gibanja in spreminjanja. Njena dela niso statične slike na platnu, ampak aktivni elementi, ki se soočajo s prostorom in se vanj integrirajo. Svoje slike, ki so, ne vem, plod 10-20 letnega ustvarjanja, sem vzela kot neke segmente, kot neke elemente, s katerimi gradim
iz slike, iz 2D prostora v 3D prostor, v arhitekturo, v objekt in nazaj v sliko. In upam, da je to moja nadaljna pot, da grem ven z druge dimenzije. Na razstavi so predstavljene nove instalacije, zasnovane posebej za Miheličevo galerijo, ki izkoriščajo arhitekturo. Jaz v Ptuj se že nekaj časa, nekaj let rada vračam, Miheličevo galerijo pa sem šele lansko leto odkrila in sem bila navdušena. Prostor mi je pač tako poseben, ta njegova okroglina, te njeni materiali, ne vem, preprosto videla sem se v tem prostoru. Razstava ni retrospektivna preteklega dela Duše Jesih, ampak pogled v prihodnost umetničinega ustvarjanja. Gre za edinstveno simbiozo med umetnostjo in okoljem, ki v gledalcu prebudi radovednost in ga spodbudi k raziskovanju. Kulturno-umetniško društvo ArtStace je ob pomoči različnih deležnikov izvedlo otvoritveni vikend festivala ArtStace. Nekaj glavnih poudarkov 22. izvedbe festivala sodobne umetnosti sledi v naslednjem prispevku. Otvoritveni vikend festivala ArtStace je ponudil pester program, ki je zajemal odprtje razstav na 10 razstaviščih, koncerte, delavnice, performanse, pogovore in druge dogodke. Šlo je za izjemno kulturno druženje v čudovitih ambientih starodavnega Ptuja. Gre za enega izmed prepoznavnejših festivalov v našem prostoru in za dolgoletno tradicijo vsako leto z navdušenjem čakamo in tudi sprejemamo to, kar nam imajo za ponuditi in zagotovo gre za izjemno dodano vrednost vsebinam našega mesta, tudi za oživljanje starega mestnega jedra. Beležimo veliko število obiskov, zadovoljnih gostov in upamo, da seveda ta vnema in ta zanos ostaja in da bomo vsako leto še tudi bodoče priča vrstnim razstavam. Veliko se jih bo zvrstilo, za vsakega se bo našlo nekaj, tako da vabljeni v naše mesto. Največji slovenski festival sodobne umetnosti ArtStace je svojo 22. izdajo, ki nosi naslov Prostor ali The Space, ponovno umetelno spojil kulturno dediščino mesta in sodobno umetniško produkcijo umetnikov iz vseh koncev sveta. Festival nekako sega v širši evropski prostor, saj umetniki prihajajo iz večina evropskih držav in seveda potem še od druge in je to nek glas, ki seveda z te mikrotočke potem gre navzven in ponuja v bistvu nek razmislek ravno v prostoru, v katerem se to dogaja, ker Ptuj nima neke strateške pozicije, ki bi bil velik odločevalec, ker pač ni vele mesto, ampak je malo simpatično mesto, ki pa ima svoj čar in seveda umetnost nekako zelo dobro biva, sobiva z tem prostorom in seveda z ljudmi, ki tukaj živijo. Letošnja edicija se sprašuje, kaj je prostor, o kakšnem prostoru govorimo in ali je tisto okoli nas res vse, kar obstaja. Space is not only a room or a house or something like that, but is something that you have to live and to feel. So the main point of the exhibition was how the space deal with the people, with the things, and which is the process. What we are doing with the space, we are hosting someone or something, or we are looking to something or someone. Which is the point? And there are many points of view. So the space is all around us and we have to feel it. Program sta pripravila umetniški direktor festivala Jernej Forbici in kreativna direktorica Marika Vikari skupaj z gostujočimi kustosi. Izvedli pa so ga ob glavnem organizatorju kulturnem društvu ArtStace številni umetniki in drugi sodelujoči deležniki. To be honest, normally we work all the year to host the festival and to present to the city and to the public. So it's a very big job. But we are really proud to have the opportunity to present in such a small city, but that is well prepared to the culture and also to the contemporary point of view. Ogromen projekt, seveda ekipa je majhna,
tudi, kako nekako rečem, financiranje samega festivala ostaja vsa leta isto, vemo pa, da sam COVID je nekako pozdignil cene in je tudi glede tega se vedno težje prebiti skozi z ohranjanjem istega programa. In problem je tudi seveda z samo ekipo, ker je dela izmeraj več, ampak nekako zmoremo, zdaj 22 let delamo to, znamo, poznamo ogromno ljudi, ogromno trikov, kako izpeljati tako velik projekt. Mislim, da nekako držimo nivo in ga tudi višamo vsako leto in to je tudi naša želja za prihodnost. Na Ptuju, v Strnišču in na Bregu pri Majšperku si lahko izjemno produkcijo 22. edicije Festivala sodobne umetnosti ArtStays ogledate do 8. septembra. Vse razstave so brezplačne, brez stopnin, ogledi so možni praktično vsak dan, tako da to iz tega mesta seveda zelo pozdravljamo, da pokažemo, da smo, da je damo umetnost v uporabo vsem in da je ta dostopna in zagotovo gre za eni večjih presežkov in je prav, da seveda to potem tudi omogočeno brezplačni ogledi in upam, da bodo Ptujčani in okoličani to s pridom izkoristili. V sredini meseca julija so se na Ptuju na tedenskih vajah in izobraževanju zbrali odlični operni pevci. Ti so se po vajah predstavili na vrhunskem koncertu na operi na gradu. Tretje leto zapored so na Ptuju izvedli Masterclass for Opera Singers. Ta je trajal slab teden in na njem je udeležence iz različnih koncev Evrope dodatno poučevala Made Jasonidi. Slednja je velika zvezda v opernem svetu, ki je mladim opernim pevcem na vajah prinesla veliko dodatnega znanja. So it becomes more international, the masterclass here in Ptuj. The subject of the masterclass is how to learn the role in opera. This is because I'm a professional vocal coach. I used to work at different theaters in the world, so I have that experience and I'd like to share that my experience with the young singers. Udeleženci masterclassa so bili mladi operni pevci in pevke, med njimi je bil tudi mariborski tenorist Benjamin Pregl, ki je diplomiral na modernem konservatoriju v Atenah pri profesorici Madeji Jasonidi. V bistvu z Madejo Jasonidi že sodelujemo skoraj več kot 10 let, tako da v bistvu mi se že kar dobro poznamo. Z njo delamo večinoma na repertoarju, pa tudi dost na vokalni tehniki. V bistvu je zelo, ko bi rekel, natančna in stroga, ampak v smislu tega, da v bistvu izpopolnimo kvaliteto vsega tega programa, ki ga tako v bistvu že dost pojemo. Kot vrh akademije je bil zaključni koncert v slavnosti dvorani na Ptujskem gradu. Udeleženci so zbranim poslušalcem zapeli izbrana dela iz repertoarja, ki so ga pripravljali na Ptuju. It consists of the excerpts of the international repertoire like Puccini, Verdi, Mozart, Čajkovski, Rimski-Korsakov. Ponudili smo od Puccinija do Verdija, od teh najbolj znanih, recimo Turandot, teh arij z teh najbolj znanih oper, od Puccinija do teh malo manj znanih ali pa recimo pač tok neredno poslušanih oper. V bistvu je repertoar večinoma sestavljen tak, da je bil, no, mislim, publik je bil dosti poznan. Nekaj smo še po dodatnega dali, tako da še malo dodatno predstavimo pa izobrazimo recimo z nekih dodatnih arijami in dueti. Po zelo uspešnem koncertu na Ptujskem gradu so se mladi operni pevci v sklopu Masterclass for Opera Singers predstavili še na enem koncertu, ki se je odvil na gradu Borl. Za ljubitelje kina na prostem je prišel ponovno tisti čas v letu, ko si lahko filme ogledate pod milim nebom. Na Ptuju se je namreč pričel tradicionalni projekt Kino brez stropa. Letni kino s filmskimi vrhunci v čudovitem ambientu pod poletnimi zvezdami je razkošje, ki si ga privoščimo vsaj enkrat letno. Kino brez stropa je projekt mestnega kina Ptuj, ki se bo letos raztezal čez 6 poletnih tednov. Letos si bomo privoščili še posebej veliko letnega kina, kar 6 tednov od 18. julija do 25. avgusta, tako da bodo res vsi, tudi tisti, ki grejo v mestno morje, imeli veliko priložnosti, da se udeležijo filmskih projekcij v letnem kinu. Ob koncih tedna bodo projekcije na prostem in v kinodvorani.
od četrtka do nedelje ob 21. uri film na prostem, te dneve ob 19. uri pa v dvorani film za otroke oziroma družine. Vodja mestnega kina Ptuj Nina Milošič tudi letos napoveduje zelo zanimiv filmski program. Letošnji program je ena taka uravnotežena mešanica, kjer bo vsak donašel kaj zase. Nekaj malega novih hollywoodskih mega hitov, ki se pričakujejo večina, tako kot ponavadi pa art kino programa, torej filmov iz različnih držav, filmov različnih avtorskih estetik, ki nam prinašajo kot gledalcu nekaj več, ki nam ponujajo neke globlje razmisleke. Uvodni večer so predvajali film Popolni dnevi, ki je pritegnil lepo število gledalcev. Za uvod smo izbrali film Popolni dnevi nemškega režiserja Vima Wendersa, ki pa je posnet na Japonskem. Ta film pa smo izbrali zato, ker mislim, da ponuja vsakemu gledalcu en tak zelo koristen razmislek, kako v sodobnem času, kjer vsi nekam hitimo, kjer smo vsi tesnobni in zaskrbljeni, kaj bo, kako vseeno v tem času nekako osmisliti svoje življenje, kako v tem času lahko tudi vsak posameznik doprinese nekaj dobrega k družbi. Letos so pripravili že 15. edicijo projekta Kino brez stropa. Tradicija je pomembna zato, ker se vsakim letom tudi na nek način vzgaja občinstvo. Občinstvo se postopoma navadi gledati tudi zahtevnejše filme, jih vzljubi in tako lahko rečem danes z zadovoljstvom, da imamo na Ptuju že kar veliko tisto kritično maso filmskega občinstva, ki je pripravljeno in ljubi tudi zahtevnejše filme. Filmske projekcije na prostem so nepogrešljiv del ptujskega poletnega kulturnega in družabnega vrveža. Na dvorišču za kinom si lahko gledate projekcije pod zvezdami in tudi to poletje uživate v izbranih filmih. V prostorih mestnega gledališča Ptuj so pripravili predstavitev sezone 2024-2025 mestnega gledališča Ptuj. Ta prinaša 4 premiere. Direktor mestnega gledališča Ptuj Peter Srpčič je na novinarski konferenci zbranim spregovoril o osnovnem konceptu predstav nove sezone. Te izhajajo iz misli sejemničevosti in se bodo nanašale na človeka ter njegovo obnašanje v današnjem ekstremno hitrem vsakdanu. Svet okoli sebe, ki ga gledam, je zelo prazen smisla in nič kaj takega ne vidim, da bi lahko rekel, aha, v tem pa leži naša prihodnost, to je upanje za nas. Ne? Ukvarjamo se s takimi ničevimi stvarmi, radi bi bili lepi, slikamo se tisoči podob. Minljivega polnijo naše življenje in to, kar lovimo, je minljivo. In zato bomo zavrtali v človeka noter v srčiko njegovo in bomo iskali tu med ljudmi, med nami, če kje še tli kako upanje. Na odru Ptujskega gledališča bodo 4 premiere z naslovi Radost, Življenje v teatru, Kaj je bilo in kar bo in Žival si, Viskovic. Te predstave, ki bodo na en komičen način obravnavale človeka iz različnih zornih kotov. Predstave bodo režirali Nejc Gazvoda, Peter Srčič, Samo M. Strelec in Matjaž Latin. Nekatere predstave bodo nastale v koprodukciji, nekatere pa v izvedbi mestnega gledališča Ptuj. Ena takšnih bo Življenje v teatru, ki jo bo režiral Peter Srpčič. Ja, mi kot vedno jih privabimo z zanimivimi temami, zanimivimi izzivi, kar se tiče financ smo dali za vsemi ostalimi, tako da z denarjem jih ne privabimo, ampak s tem, da jim damo take stvari za delati, ki so njim izziv. Ob robu novinarske konference je beseda nanesla tudi o aktualnem stanju v Ptujskem gledališču. Sprejel sem ga pa z odprtimi rokami, ker to meni daje na nek način neki smisel tu, da vsake toliko potem, ko se ukvarjam z birokracijo, financami, organizacijo in vsem ostalim, še malo začutim teatra, ker to je tisto, kar me polni. Sezona 2024-2025 bo za mestno gledališče tudi posebna še iz enega zornega kota, saj bodo proslavljali poseben jubilej. Ja, preživeli bomo, no. Mislim, in s tem, kar imamo, bomo naredili največ, ampak dejansko neko financiranje, tako kot ga imamo zdaj, je niže, kot je bilo pred 15 leti. Govorim o tem denarju, ki ga mi lahko uporabljamo, to se pravi o našem programskem denarju. Zdaj je ta zadnja inkarnacija gledališča bo praznovala svojih 30 let obstoja, to se pravi to zadnje poklicno gledališče. Drugače pa, če gledamo, da naš teater je še iz leta 1752, to je pač zdaj zadnji podatek, ki smo ga dobili, je to, jaz bi rekel,
ena taka kapljica v morje teh 30 let našega zadnjega obstoja, ne? Ampak za nas je to pomembno in bomo praznovali. Pred leti so na Panorami opravili geofizikalne raziskave, na katerih so odkrili zanimivo arheološko najdišče. Tega so dodobra raziskali in določena odkritja so predstavili zainteresirani javnosti. Vodja izkopavanj na Panorami, doktorica Jana Horvat in njena namestnica Ana Kovačič, sta obiskovalcem predstavili delo in najdbe v okviru projekta Petovijo od legijskega tabora do avtonomnega mesta. Šlo je za zelo dobro obiskano predstavitev projekta, ki ga izvaja Inštitut za arheologijo Znanstveno-raziskovalnega centra Slovenske akademije znanosti in umetnosti v sodelovanju s podjetjem Terrares in pokrajinskim muzejem Ptuj-Ormož. Vsi skupaj so drugo leto zapored na vrhu Panorame na Ptuju izvedli arheološke raziskave na mestu, kjer so nekoč stale določene stavbe. Zdaj po enomesečnih izkopavanjih v lanskem letu in tem mesecu v tem letu se že vidi, da je bila stavba postavljena nekje v drugem stoletju našega štetja, takrat, ko je bila ustanovljena kolonija, se pravi mesto, v rimsko mesto tukaj. Opravili so majhne izkope, s katerimi so ugotovili, kdaj so bile na vrhu Panorame določene stavbe postavljene in kakšna je bila njihova funkcija. Tukaj ugotavljamo že samo po geofizikalnih raziskavah in na podlagi nekaterih starejših, manjših raziskav na začetku 20. stoletja, seveda je tukaj po pobočju potekal vodovod, tukaj so bile ulice, so bile trgi, bile so vsaj tri zelo razkošne stavbe z mozaiki na pobočju, ki gleda proti grajskemu griču. Potem tukaj so bila tudi svetišča in bila je tudi zgodnja krščanska cerkev. Arheologi so potrdili, da je na severnem pobočju Panorame bil vojaški tabor. V bistvu smo imeli kar srečo, ker smo zadeli nekoliko pod samim vrhom na obzidje in na prislonjen kvadratni stolp. Se pravi, to je nekaj, kar sodi k vojaškemu taboru v drugi polovici prvega stoletja. Se pravi, gre tukaj za dolgotrajno zgodovino mesta, pravi za dve pomembni poglavji v razvoju rimskega mesta. Veseli so bili velikih in majhnih najdb. Veseli smo zidov, ki so za to veliko stavbo, za katero pač domnevamo, da je svetišče, so zelo masivni zidovi, skoraj meter širine, v globino samo temelji segajo 2 metra globoko. So zidani z malto in z rečnimi prodniki. To so temelji, nadgradna je bila verjetno iz klesanih kamnov, ki pa niso bili ohranjeni, ker so jih pobrali za gradnje srednjeveškega mesta. Najdbe vključujejo različne uporabne predmete. Najdeno je pač seveda veliko število posodja, veliko živalskih kosti, ki nam bodo dali pogled v prehrambene navade v mestu. Najdeni so bili tudi deli noše in pa, kar je še posebej zanimivo za nas, ker ki nas zanima tudi ta vojaško obdobje, ko je bila tukaj vojska, so bili najdeni tudi deli oklepa, zaponk za oklep, deli vojaških pasov. Sicer zelo skromno, ampak razpoznavno in zelo tipično. Projekt Petovijo od legijskega tabora do avtonomnega mesta v vrednosti 400 tisoč evrov sta sofinancirali Javna agencija za znanstveno raziskovalno in inovacijsko dejavnost Republike Slovenije in mestna občina Ptuj. Gala večer slovenske popevke je na Ptuj prinesel kanček glasbene nostalgije in delček glasbene sedanjosti. Šlo je za nepozaben glasbeni večer, ki so ga pričarali orkester in znani slovenski solisti. Drugo leto zapored se je v sklopu festivala Arsana na mestni tržnici na Ptuju odvil gala večer slovenske popevke. Koncert je bil posvečen slovenski popevki in drugim izjemnim skladbam iz bogate zakladnice slovenske zabavne glasbe. Danes se mi zdi popularnost tega, občitno je to del nas, to rabimo, to je za starejšo generacijo tudi ena nostalgija in super. Nastopili so simfonični orkester RTV Slovenija, Big Band RTV Slovenija in solisti. Zbrali smo in starejšo in mlajšo generacijo pevcev, vzeli smo nekaj iz zlatih 60-ih, nekaj smo vzeli pa tudi iz popevk, ki so bile kasneje. In nekaj tudi novih priredb, kar se mi zdi prav, da te večne melodije in besedila grejo s časom na ta način, da naredimo novejšo priredbo in s tem približamo tudi mlajši publiki to glasbo.
Na odru so zapeli Reven, Gregor Ravnik, Nina Strnad, Ana Soklič, Nikara Kovač, Lado Leskovar, Alfi Nipič, Vok Sarsana in Oto Pesner. Moč je vedno iskrenost. Se mi zdi, da je ta muzika bila z iskreno zadevo narejena že takrat, ko je bila. In pevci tistega časa, kateri nekateri mogoče niso več tako aktivni, so tle uložili vse svoje znanje in iskrenost in ljubezen do tega in zato je bila ta glasba za ljudi zelo dostopna in priljubljena. Organizatorji so bili zelo zadovoljni z obiskom, saj bil koncert razprodan. Jaz mislim, da je slovenska popevka zame vedno nek tako pomnik, iz česa je konec tudi moja glasba nastala, ker nekako te korenine slovenske pop glasbe pač zame nekako so se začele s popevko. Pomembno je, da izvajamo slovensko glasbo, slovenske popevke, ki so bile res zimzelene in so še vedno tako. Pa predvsem to, da se mladi izvajalci, mladi pevci podamo, da v izvajanje teh starih zimzelenih popev, ki jih mogoče pomoderniziramo, nekako se postavimo z drugačno lučjo v njih, tako da mislim, da je potrebno tudi s tem, da živi slovenska glasba še naprej, tako da jo pojemo zmeri znova in vedno radi. Kot prvo bi rekel, da bi morali takoj še enkrat ponoviti. Če je razprodana, ker v bistvu ljudje si to želijo poslušati, gledati in je preprost recept, kar je bilo dobro in se obdržalo, bo večno in se potem ni treba bati, da ljudje ne bi prišli to gledati ali poslušati. To pomeni, da imamo, da Slovenci zelo cenimo nekako svojo kulturno dediščino konec koncev, tako da lepo. Vedno je lepo, če je koncert razprodan in tako verjamem, da bojo ljudje, ki pridejo na današnji koncert, z veseljem poslušali našo glasbo, naše izvedbe in vse popevke, ki se bodo zvrstile. Tako da taki večeri, kot so danes, to vse na to kaže, da bojo znova in znova vedno dobrodošli, tudi na Ptuj, da bo popevka vedno znova dobrodošla, tudi z orkestrom in z nami, izvajalci, na takšne kraje in na takšne prelepe ambijente, tako da mislim, da imajo to ljudje radi in s tem se to vse vidi. Gala večer slovenske popevke je odlično uspel in poslušalcem na Ptuju prinese veliko glasbene nostalgije. Organizatorji festivala Arsana so na sredini festivala izvedli niz treh velikih koncertov. Utrip z koncertnega dogajanja pa sledi v naslednjem prispevku. Eden najbolj standardnih gostov, če že ne najbolj standardni gost festivala Arsana, je Vlado Krstin. Ta ima očitno zelo zvesto publiko, ki je ni pregnalo slabo vreme, saj se organizatorji koncert iz mestne tržnice predstavili na manjše prizorišče v Mirenski samostani. Tam je skoraj da zmanjkalo prostora za poslušalce, ki so prišli poslušati neverjetno popularnega slovenskega pevca. Vlado Krstin je ob spremljavi dveh standardnih skupin Mali bogovi in Beltinška banda ponudil svoj standardni nabor uspešnic. Obiskovalci so zapeli zimzelene hite in so vnovič navdušeni zapustili pevčev koncert. Vsaj tako navdušeni so bili poslušalci naslednji večer, ko sta na mestne tržnici nastopila skupina Midva in Leopold I. Slednji je vedno bolj uveljavljen rap izvajalec, ki v svojih hitih ponuja izredno družbeno provokativna sporočila. Manj provokativni so bili drugi nastopajoči Midva, ki so se tokrat na Ptuju predstavili v bolj akustični izvedbi. A tudi ta izvedba je imela posebno moč, ki jo skupina na domačo glasbeno sceno prinaša že od leta 1996. Od takrat do danes so imeli že več kot 1000 koncertov in Ptujski je zaradi sinergije med zasedbo ter publiko bil nekaj posebnega. Poseben je bil tudi tretji koncertni večer, saj so na dvorišču Minoritskega samostana tretjič v sklopu festivala Arsana na Ptuju nastopili člani skupine Naturally 7. We are excited about being here. It's always beautiful to see the city. It's beautiful for this venue. It's very intimate and we love the people. Vokalni virtuozi s svojim inovativnim pristopom in imenovanim vocal play zgolj svojimi lastnimi glasovi posnemajo zvoke celega orkestra in izvajalca. The fact that we know that music is powerful, for us we like to take the audience on a journey. On a journey, it's going to be entertainment, it's going to be education, but it's also spiritual too. Ameriški kralji a kapele iz New Yorka so pripravili poseben program, ta je zajemal glasbene uspešnice iz filmov. Some of the world's favorites,
but many of our favorites as well. So there will be some songs that people go, oh man, maybe I'm not familiar with that. That's because it's one of our favorites as well. But we want to make sure that even you know, for the 67 countries that we've been in the world, that everyone can have something that they can relate to and go, I know that one too. Yes, I love that one, and I love that one as well. Na prihajajoče evropske turneje The Movies so izjemni vokalisti v svoj si odeli skladbe kultnih filmov Titanic, James Bond, Superman, Moje pesme, Moje sanje, Zgodba z zahodne strani, Pojmo v dežju, Hobbit, Zajtrk pri Tiffany in drugih. We hadn't done a themed show, maybe with the exception of Christmas, and so back in 2021, the last time we were here, just before things opened up again around the world, we were asked to do a salute to the Bergmans, who wrote a song called It Might Be You, and we were asked to do the Bee Gees' Stayin' Alive. These two songs came out so beautifully when we arranged them that we said, we should do a whole project of just movie songs. And once we decided to do a project, we said, let's do a show. Let's do a full show of movie songs. So this is why we're doing it. Vrhunski izvajalci Naturally 7 so svojo vokalno eksplozijo dvignili poslušalce na noge in jih skozi glasbo popeljali v filmski svet. Poletni julijski večer je med zidove minoritskega samostana privabil mnoge oboževalce dobre glasbe. Tokrat je v sklopu festivala Arsala nastopila edinstvena Morgan James. Vsaka edicija festivala Arsala ob skorajda stalnih gostih postreže tudi s kakšnim presenečenjem. Letos je prvič na festivalu Arsala nastopila Morgan James. Prvič je obiskala tudi Slovenijo. I'm so happy to be here for the first time, and my husband, who's going to be playing guitar with me tonight, has been to Slovenia before and loved it, and I've heard so many wonderful things and I've seen pictures. I've always wanted to come here, so I don't get to explore as much this time as I would want, but I hope that this means I can come back again. Morgan James je sicer odlična vokalistka z veliko ogledi na različnih platformah, večina publike pa jo še vedno pozna po sodelovanju v skupini Postmodern Jukebox. Kot samostojna izvajalka se na odru s tem ne obremenjuje. Every concert I do is always my style. You know, whether I have a full band, orchestra, or one person, it's always my style. It's going to be some of my original music, a lot of covers, and hopefully a lot of songs people know, and in my soulful style. Morgan James je diplomirala na prestižnem umetniškem konservatoriju Juilliard. Nastopa kot pop solistka in v broadwayskih produkcijah. R&B in soul umetnica je tokrat prvič nastopila v Sloveniji in pod črto. Publiko je popolnoma navdušila. Z velikim koncertom Magnifica na Ptujski tržnici se je zaključil kontinuiran del 16. festivala Arsala. Festival Arsala je skozi leta prerastel v prepoznano znamko, s katero je zaznamovano ptujsko poletno dogajanje. Glede na program, kontinuiteto ter prepoznavnost je logična posledica tudi odličen obisk. Mi smo v bistvu nad vse zadovoljni z letošnjo udeležbo. Prav v vsakem dogodku smo imeli mnogo obiskovalcev, imamo razprodane koncerte, kar pa nas v bistvu ne preseneča, ker festival Arsala že nekaj let polni prizorišča, tako da nismo nad izidom nič presenečeni. Smo pa zelo veseli, smo vsako leto zelo veseli, da napolnimo vsa naša lepa prizorišča. Vsako leto imamo obiskovalce iz najrazličnejših držav, to nas vsako leto tudi znova preseneti na nek način, vedno se dodajajo nove države. Zelo zanimivo je spremljati analitiko na spletni strani Eventim, kjer prodajamo vstopnice. Tam dobimo zelo detaljno sliko, odkot se kupujejo naše vstopnice in so res najrazličnejše evropske države. Vsako leto se kakšno zraven pojavi, tako da nas to res veseli, da festival postaja prepoznaven v evropskem merilu in širše. V sklopu festivala je raznovrstnega programa resnično veliko. Vseeno so tukaj izstopajoče dogodki. To pa je zelo težko vprašanje. Mislim, da je zelo odvisno od osebnih preferenc. Mogoče najbolj oddaljeni člani umetniki so bili Američani.
tako da bi mogoče izpostavila Naturally Seven in pa Morgan James. Organizacija tovrstnega festivala še vedno ostaja velik zalogaj. Ja, v bistvu je takšna organizacija takega festivala izjemen zalogaj, zato pa se ravno začne planirati že v zgodnjih jesenskih mesecih. Mi pravzaprav pričnemo z organizacijo že takoj po poletju, ko zaključimo z to sezono. Torej, je pa tako, da nas je kar nekaj pri organizaciji, tako da imamo vsi razdeljene neke vloge, potem pa nekako steče, pa tudi toliko let je že festival, da so neke stvari že ustaljene. Je pa tako, da terja v vsakem primeru še vedno veliko, veliko časa in energije in ljudi, da se pripravi en tak festival. V galeriji Luna so v mesecu juliju izvedli odprtje razstave Sonje Tavčar s Cabernet in Sabe s Cabernet. Dialog starega in sodobnega nam tokrat pripravljata dve slovenski kiparki, Sonja Tavčar s Cabernet in Saba s Cabernet, mati in hči. Ta fenomen se sicer ne kaže le na slovenski umetniški sceni, saj je prisoten tudi v tujini, kot v zgodovini, ko je bila možnost poučevanja okrnjena in si jo najlažje dobil v okviru toplega doma. Velikokrat se mlajša generacija odloči slediti lastnemu vzgibu in se ločiti od svojega roditelja. Tokrat pa vidimo, da je mati uspešno prenesla zanimanje za kiparski medij na svojo potomko. Sonja Tavčar s Cabernet se je navdušila nad ustvarjanjem v glini in keramiki, medtem ko hči Saba za svoja kiparska dela raziskuje raznolikost in drugačnost vseh možnih materialov. Leta 2015 sta mati in hči zadnjič razstavljali v tandemu. Tokrat sta ponovno skupaj v galeriji Luna. Zaključili smo tokratno oddajo Čista umetnost, do prihodnjega meseca pa prijazen pozdrav.